Projekt bo omogočil mladim izobražencem pridobitev znanj za ustanovitev lastnega podjetja, za samozaposlitev ali zaposlitev pri drugem delodajalcu. Sicer pa bo projekt omogočil v letu 2014 250 tem diplomantom različnih fakultet, da se bodo udeležili tega projekta v vseh 12 regijah. Se pravi, približno 20 na posamezno regijo, no edino za Zasavje 30, ker nadaljujemo s tem projektom že iz preteklosti. V roku enega leta po zaključku projekta pričakujejo ustanovitev 50 novih podjetij in približno 90 novih zaposlitev, dodaja direktor. Projekt je sicer dobrodošel predvsem za Posavje in Zasavje, kjer je med brezposelnimi nadpovprečen delež mladih, poudarja minister. Torej imamo tudi tu relativno razvito šolsko infrastrukturo, kar pomeni, da je potrebno tem mladim ljudem, če imajo neko idejo, to idejo razviti v podjetniško pobudo, podjetniški projekt, in to seveda lažje storimo, če jih usposobimo preko ljudi, ki imajo znanje, ki imajo izkušnje. Projekt je vreden 3,9 milijona evrov, sofinanciral pa ga bo Evropski socialni sklad. Da za nas na Ministrstvu za gospodarski razvoj, ki koordiniramo pa črpanje evropskih sredstev, je pomembno, da financiranje iz evropskih sredstev in da pokriva tri dimenzije. Prvič zaposlovanje mladih, drugič njihov vstop v podjetništvo in pa potem tretjič še regionalni vidik, ker je tudi prvič, da se bodo v ta projekt vključile vse regionalne agencije in bo na ta način pokrita vsa država.